Dragi otroci, lepo pozdravljeni. Danes vas vabim, da prisluhnete pravljici z naslovom Čmok, čofa, čof. Nekega lepega sončnega dne je laboda Henrika zasrbelo v nožicah. Stekel je k jezeru in se pognal v vodo. Brrr, hladnejša je, kot sem si mislil. Oj, kdo pa si ti? Na nasprotnem bregu je osamljen raček zadržano opazoval Henrika. Labod je odplaval k njemu in ga pobaral. Kaj te muči, mali? Pridi v vodo, osvežila te bo. Ne, hvala, kar tukaj bom sedel. Zakaj? Strah me je, vode me je strah. Henrik ga je debelo pogledal. Kako, prosim? Čmok, čofa, čof. Nemogoče. Raček si, kljunasti kratkovratec. Rački ste vendar izjemni plavalci. No, jaz pač nisem. Ne maram vode. Henrik se kar ni mogel načuditi. Ne verjamem. Pridi, skupaj bova premagala strah. Pa mimogrede, kako ti je sploh ime? Emil. Pa tebi, dolgovratec? Henrik. Le kje bi se Emil lahko naučil plavati? Na mestnem kopališču, kje pa drugje? Peš je predaleč, zato se bo peljala, je sklenil Henrik in sedel za volan rumenega avtomobila. 2 vstopnici za bazen, prosim, je rekel Henrik na blagajni. Odracala sta v garderobo. Henrik je Emilu podal plavalna očala in brisačo. Brez tega na bazenu ne gre. Ne vem, ali bom sploh šel v vodo. Čmok, čofa, čof, seveda boš šel, je rekel, preden se je zaprl v kabino. Ko sta se preoblekla, sta se odpravila k otroškemu bazenu. Voda v njem je bila prijetno topla in ne preveč globoka. Emil je ostrmel. Okoli bazena je ležalo polno plavalnih pripomočkov, rokavčkov, obročev, žog. Celo plavalna deska je bila med njimi. Čmok, čofa, čof, najprej se boš držal roba, tako se boš navadil na vodo, ga je spodbujal Henrik. Kar za mano ponavljaj, a si pripravljen? Emil ni bil pripravljen. Ajoj, očala sem pozabil, se je spomnil in pohitel v garderobo. Potem je moral še po brisaču. Tik pred stopnicami je pomencal. Lulat me! In že ga ni bilo več. Henrika je minevalo potrpljenje. Ojej, kje pa je? Čmok, čofa, čof, dovolj, se je razjezil. Pri tej priči greš v vodo. Emil se je prestrašil. Ne, nočem. Laboda je stisnilo pri srcu. Prijatelju je želel pomagati. Pomiri se. Glej, ni težko. Pokazal ti bom, prav? Boš videl, da bo šlo. Povzpel se je na odskočno desko. Poglej me, Emil, vidiš, kaj delam? In zdaj? Vidiš, kaj delam zdaj? In tole? Čudovito je. Glej, še tole ti pokažem. Brez kril. Štrbunk. In zdaj bova skupaj zaplavala. Labod se je nečesa domislil. Štupo ramo te bom nesel v vodo, niti peresca si ne boš zmočil. Emil je sprva omahoval, na koncu pa le prikimal. No, prav. Henrik se je z Emilom na hrbtu previdno pognal v vodo. Raček je vse bolj navdušeno čofotal. Veselo se je zibal sem ter tja. Henriku to ni bilo niti najmanj pogodu. Umiri se, Emil, še potunkal me boš. Vse bolj ga je zanašalo in kmalu je izgubil ravnotežje. Čmok! Henrik in Emil sta čofnila v vodo. Ko sta priplavala na površje, Emil bruhnil v jok. Obljubil si, da se ne bom zmočil. Žal mi je, ni bilo nalašč. Prekucnila sva se, ker si se preveč razživel, ampak ali ti sploh veš, da plavaš? Odlično ti gre. Čmok, čofa, čof. Raček Emil je čisto zares samostojno plaval. Lipajoč je dvignil pogled in plaval. Ključek se mu je razširil v širok nasmeh. Uspelo mi je!
Vedel sem, da ti bo v vodi všeč, mu je oddaleč zaklical Henrik. Emil je priplaval na površje in zabrbotal. To je res kvasno! Napočil je večer in mestno kopališče zaprlo svoja vrata. Takrat so Emila spet oblile solze. Ne, ni ga bilo strah, ne. Nočem iz vode, nočem iz vode, nočem!